Cenjeni gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni od ene od mesečnih oddaj, ki smo jih začeli pripravljati na televiziji Vaš kanal Zlata jesen. Že morda sam naslov pove, da je oddaja namenjena predvsem ljudem v tretjem življenjskem obdobju, torej takrat, ko si nabavimo v srce in dušo veliko življenjskih izkušenj. Pa naj za začetek povem tudi eno prijetno misel, ki jo je izrekel dr. Vid Pečjak, pisatelj in psiholog. Rekel je takole: ni toliko pomembno, koliko si star, temveč kako si star. Vse to in še marsikaj bomo izvedeli nekaj v današnji oddaji in seveda veliko več v naslednjih mesečnih oddajah, ki jih bomo predvajali na televiziji Vaš kanal. Danes pa pozdravljam 3 dame v studiu, in to gospo Moniko Fortin, direktorico Območnega zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje Novo mesto. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Z nami je tudi odgovorna urednica revije Vzajemnost, gospa Jožica Doniš, ki nam bo seveda predstavila vsebino te revije. Pozdravljeni. In pa gospa Milena Dular, direktorica Doma starejših občanov Novo mesto. Vsem trem še enkrat lep pozdrav. Počutje? Ja. Dobro. Zadovolj, ne? Če gremo nekako kronološko, bom gospa Fortinova vprašanje zastavil najprej vam. Zakaj? Zato, ker ko prihajamo v tretje starostno obdobje, začnemo odpirati vrata prav vašega zavoda in se tudi srečujemo z vašimi delavci. Tam dobimo prve podatke o vsem tem, kar smo celo življenje sejali, in na koncu, pravi, gremo v penzijo, ne, radi rečemo, poželi. Nam lahko malce predstavite delo vašega zavoda? Zdaj, če bi se mogoče osredotočila sem na našo območno enoto, Seveda. Ki je seveda sestavni del celotnega zavoda in je v okviru 9 območnih enot, ki vsaka približno enako delo. In naša tule v Novem mestu je med manjšimi enotami, ampak kljub temu pokrivamo vsa področja, ki zanimajo naše bodoče upokojence. Se pravi, rešujemo postopke na prvi stopnji, priznavamo pravice, vse pravice iz splošnega pokojninsko-invalidskega zavarovanja, mednarodnega zavarovanja. Na naši enoti se zbirajo podatki, podajamo informacije o bodoči višini, o bodočem datumu, o pričakovanem datumu, o dopolnjeni pokojninski dobi in še dosti stvari. In moram reči, da imamo mesečno, letno ogromno strank, ki se obračajo na nas. Če bi mogoče samo za primerjavo rekla, da smo v lanskem letu imeli približno, se pravi v območni enoti Novo mesto in naši informativni pisarni v Krškem, ki jo pokrivamo, čez 47 000 strank, od tega recimo približno 27 000 telefonskih in 20 000 osebnih. Precej. Dosti. Pa menite, da se prav ti pozivi ali pa informacijski prihodi na vaš zavod večajo, stagnirajo, so enaki? Kako je z upokojevanjem Slovencev na tem koncu naše dežele? Mislim, da se rekla točno večajo, ampak naši dnevi, informativni dnevi so zapolnjeni strankami, ne? Če rečem sam za informativno pisarno Krškem, kjer sta v ponedeljek in sredo informativna dneva oziroma dan informacij, čez 50 strank se obvezno zglasi na ta dan v Krškem, ne? Enako je pa tukaj pri nas. Koliko občin pravzaprav pokrivate? Okvirno z zakonom, ta novim zakonom je šla iz zakona določba o pristojnosti, ne? Ampak še vedno se nekako delo deli smiselno po območnih enotah, da območna enota pokriva tiste občine, ki so v njenem območju, ne. Se pravi, mi zdaj pokrivamo približno 18 občin z področja Dolenjske, Bele krajine, nekaj Posavja, ne. Tako da imamo ta krog
kjer se tudi pozna, kjer imajo ljudje lažji dostop do nas. Tako da mislim, da je kar dost velik krog. Temu bi rekel, to je služben prikaz dejavnosti. Ampak malo bi segel le v človeško dušo. Povem vam, da po mojem jih je kar nekaj, ki malce strahom pritiskajo na vaše kljuke. Rad bi povedal to, da verjetno se je treba otresti tega strahu, vse konec koncev ste zato tam, da nam pomagate. Jaz mislim, da nobeni stranki, nobenemu bodočemu upokojencu ni treba priti z nobenim strahom k nam. Mi smo tam zaradi njih in se trudimo in naša prva stvar je zadovoljstvo strank. Potem bomo mi tudi zadovoljni, logično, ne? In mi se trudimo, da na enem mestu stranki nudimo res popolno vse informacije, ki so le možne, da jih damo. Se ne ustavimo samo pri dajanju informacij iz čistega našega področja, ampak poskušamo tudi širše. In zato je to mogoče, ker je to manjša območna enota. V manjšem okolišu, kjer se ljudje med sabo poznajo, kjer je tudi lažje sodelovanje z drugimi inštitucijami. Kar pomeni, da lahko zelo hitro navežeš stik z drugo inštitucijo in tudi v okviru tega podaš še drugačno informacijo o stranki ali pa stranko točno napotiš, kam točno naj gre, da se ne pošilja od vrat do vrat in tako naprej. Seveda, če pa recimo pri nas se dosti razlaga tudi delovnopravna zakonodaja, tudi v okviru zdravstvenega zavarovanja, vse te stvari, ker to je vse prepleteno. In moram reči, da imamo zelo, zelo dobre odnose z vsemi temi inštitucijami, ker drugač bi bila zadeva dosti težja. Tako da jaz mislim, da so pri nas, vsaj kakor sledimo, mi delamo ankete, ne, take in drugačne ankete so po telefonu, ankete so izpolnjujejo te anketne lističe stranke, ki so tam. Potem smo imeli prav uradne meritve zadovoljstva strank in iz vseh teh stvari lahko potem, in tudi iz osebnih opažanj, da so stranke zelo zadovoljne. No, to se jasno, lepo sliši. Da nimamo pa vpliva na zadovoljstvo strank ali pa nezadovoljstvo strank zaradi zakonskih predpisov, za katere pa mi ne moramo predvsem pa vemo, da se zakonodaja dokaj hitro menja. Je pa še to mogoče, da rečem, da se na naši enoti res zelo potrudimo in smo malo pohvale. Mislim, da kar najboljša enota v času trajanja postopkov, se pravi, da naši upokojenci, bodoči upokojenci dobijo informacijo zelo hitro. In mislim, da imamo tudi procentualno največ rešenih v zakonsko določenem roku. Se pravi, da je za naše bodoče upokojence ali pa upokojence v tem območju dobro poskrbljeno. No, vse to je najbolj pomembno, ker vedno si, vsaj po mojem, ljudje se največ bojimo papirologije. Pa od Poncija do Pilata teč. Ampak se pa nekatere stvari da obrazložiti tudi v revijah, ki so namenjene pravzaprav temu starejšemu sloju, pa verjamem, da me boste, gospa Dorniževa, kot odgovorna urednica revije Vzajemnost popravili. Že v predgovoru smo se pogovarjali, da se opravičujem, revija ni namenjena samo tej starostni populaciji, ampak je na široko zastavljena. No, nastala je tako, da je bila namenjena zavarovancem oziroma upokojencem. Nastala je zelo zgodaj za Slovenijo. Mi smo, se pravi, Vzajemnost je prvič išla leta 1974 in od takrat neprestano izhaja. Na začetku kot priloga delavske enotnosti, od 85. leta pa že kot samostojna revija. Se pravi, da smo že več kot 41 let oskrbujemo ljudi po celi Sloveniji z temi informacijami, ki so pomembne v tretjem življenjskem obdobju. Od pokojninske, invalidske zakonodaje,
To je posebnost v tej reviji in tudi bolj obdelano kot kjerkoli drugje. In pa o delovanju društev upokojencev. Ni pa to samo z temi vsebinami, ne prinaša samo te vsebine, ampak tudi zelo veliko takih vsakdanjih vsebin, ki so zanimive tudi za druge generacije. Tu mislim predvsem zdravje, zdrav način življenja. Potem vse, kar sodi seveda k hobijem v našem prostem času, od skrbi za vrt do ročnih del, pa tudi o novih tehnologijah, recimo pišemo. Vedno se odločimo za neko aktualno temo, ki pa je bliže tretjemu življenjskemu obdobju, tako da pravzaprav je namenjena starejšim, vendar povezuje različne generacije in tudi prebirajo nas tudi ostali člani družine. Torej gre za revijo splošne berljivosti in zanimivosti. Kako pravzaprav izbirate tematiko, ki jo boste recimo vsak mesec uvrstili v revijo, in kako je sodelavci z strokovno sfero? No, izbiramo seveda po aktualnih temah, kaj se takrat dogaja. To ni nikoli problem, o čem bomo pisali, bolje je treba potem izbor narediti, o čem prej, pa kasneje, pa na kak način. Tako, tokrat imamo v varstvu osebnih podatkov. Veste, da nas napadajo marsikje, po trgovinah, da ne rečem, celo na dom pridejo ali nam pošljajo celo po mailu razne ankete, nas vabijo k sodelovanju, mi pa zaupamo svoje osebne podatke. Predvsem za starejše je značilno, da so zelo zaupljivi, preveč zaupljivi, in to zna tudi škoditi in prihaja do zlorab. No, in tokrat pišemo o tem, na kaj morajo biti ljudje pozorni, ko dajo svoje podatke. Ni vse in vsega in vsakomur zaupati. Potem imamo pa aktualne zdravstvene teme tudi, ne. Recimo tokrat imamo recimo bi izpostavila o naglušnosti oziroma o težavah s sluhom. Po letu 65 že nekako tretjina starejših ima težave s sluhom. Kasneje pa celo polovica. In naši strokovnjaki, ki pišejo oziroma sodelujejo pri teh pripravah prispevkov, nas opozarjajo, da je treba to čim prej se odzvati, iti do zdravnika, ta nas napoti k specialistu, danes se da že dobiti zelo v redu in diskretne tele slušne aparate, tako da skratka jih tudi tukaj bralce izobražujemo, ne, in jim pomagamo, da pridejo do pravih informacij. Zelo veliko tem seveda ena tak posebna rubrika je, dobro je vedeti, kjer pa so zbrane informacije z pokojninsko-invalidskega zavarovanja, vse, kar je najbolj aktualno v tem času. In med drugim tokrat pišemo tudi o novosti, o kateri bo verjetno tudi gospa še kaj rekla. Po novem vsi bodoči upokojenci bodo prejeli obvestilo na dom o se pravi izračunu te predčasne ali starostne pokojnine in pa tudi o datumu, ko bodo izpolnili te pogoje. Seveda, te informacije še ne bojo povsem popolne, ampak več o tem lahko bralci v Vzajemnosti zelo podrobno izvejo. Prekrasno. Povejte mi, kje kupimo to revijo oziroma je v prosti prodaji ali samo namenjena naročnikom? Revija ni v prosti prodaji, je namenjena samo naročnikom. Seveda povabljeni so novi naročniki, vsi tudi ostali. Veliko dobimo novih naročnikov preko znancev, se pravi, nekdo je zadovoljen s to revijo in jo priporoči naprej. Seveda pa vsi, ki jih zanima, se vedno lahko obrnejo na naše uredništvo in potem lahko dobijo tudi ugledni izvod, tako da ne prodajamo mačka v žaklju. Dobi se vas pa te naslove in podobno na internetni strani
Ja, imamo svojo spletno stran. Vzajemnost.si. Tako, in je vse podrobno razloženo. V bistvu je to revija, ki je zelo bogata, v obsegu 100 in več strani vsak mesec izide in ena najcenejših v Sloveniji, ker tudi na ta način se pač želimo približati tej starejši populaciji, ima ponavadi tudi manj denarja. Če narediva malce reklame, ne, za vse tiste, ki bi radi izvedeli kaj več. Bili tako rekoč na tekočem z dogajanjem v svoji in pa širši sredini. Ne. Radi rečemo, da ne, saj ta star se ne zanima več za kakšne posebnosti. Pa ni res. Ne. Ljudje smo zvedava bitja in če to zvedavost gojimo tudi v starosti, ne, tudi sive celice brusimo. Točno tako, in eno od teh načinov brušenja je branje in naša revija ne ponuja samo branje, tudi različne nagradne igre, križanke, potem imamo skupna druženja, recimo izlete. Skratka, to je za ljudi mlade po duhu in bralci so nam rekli, vzajemnost berem rad, ker z njo ostajam mlad. Meni se zdi to zelo lepa pohvala. Dober rek, ja. Gospa Jožica Dorniš, zagotovo bomo še sodelovali, zagotovo bomo razkrivali morda celo skupaj kakšno od zanimivosti. Tretjo gostjo ne bom pustil čakati, kljub temu, da ste tretji po vrsti, ampak zato nič manj pomembni. Gospa Milena Dular, direktorica Doma starejših občanov Novo mesto, pomembno vlogo imate. Dom kot celota, vi in vaši sodelavci. Se ne nazadnje skrbite za to tako imenovano tretjo populacijo, ki pa sega že v višji, kako bi rekel, višji razred starosti. Ne? Veliko je takih pri vas verjetno, ki rabijo vašo strokovno pomoč. In glede na to, da je znano, da se starost vse bolj viša zaradi socialnih možnosti, bo vaša vloga iz leta v leto bolj pomembna. Nam lahko na kratko predstavite delovanje vašega doma? Naš dom ima že kar dolgoletno tradicijo, stari smo 35 let, smo med največjimi slovenskimi domovi s kapaciteto 350. Zaposlenih nas je pa 210. Trudimo se vsi v domu, da je prehod v dom čim bolj prijeten, da ljudje ne začutijo tistega, da pridejo v neko inštitucijo, čeprav se zavedamo, da nobena inštitucija ne more nadomestiti doma. Vendar mi imamo razvitih toliko vseh aktivnosti, da poskušamo stanovalce sprostiti, da se res prilagodijo čim prej. Že na samem sprejemu se jim zelo posvetimo, imamo prav ekipo, ki organizira sprejem, potem stanovalca popeljemo do sobe in ga potem ostali strokovni sodelavci vključijo v vse te dejavnosti, ki jih imamo, od skupin za samopomoč, v skupine delovne terapije, če kdo potrebuje fizioterapijo, tudi to imamo organizirano, pa ne nazadnje frizerski salon, pedikuro. Mi večkrat rečemo, da smo kar mesto v malem. Tako da res je, včasih je prehod v dom težak, vendar stanovalci, ki pridejo v naš dom, se zelo hitro navadijo in večkrat se zgodi, da svojci, ko odpeljejo stanovalca domov, ko gre na obisk, večkrat rečejo, da morda bi lahko ostal tudi še kakšen dan doma oziroma čez noč, pa rečejo, ko se bliža popoldne, gremo kar nazaj domov. In to za nas zelo veliko pomeni, da rečejo, gremo v dom kot domov. Pravi, torej izgleda, da starostniki dobivajo novo družbo, nove zanimivosti, nov pogled na življenje. Nimate pa samo domskih oskrbovancev, če tako rečem. Menda poslujete tudi zunaj za vse tiste, ki pa so doma. Ja, res je, temu drugemu področju socialnega varstva, pomoči na domu, posvečamo zelo veliko pozornost, ravno zaradi tega, ker se zavedamo, da je le bivanje v domačem okolju je resnično
tisto nekaj drugače kot v domu, predvsem seveda odvisno od vsakega posameznika. Imamo ekipo 20 sodelavcev, ki skrbi ravno za tako število, kot jih imamo stanovalcev v domu, jih oskrbujemo tudi na terenu. Nam se zdi to zelo pomembno, da človek, ko začuti, da potrebuje pomoč, da ima izbiro. Če rabi samo malo pomoči, da se najprej morda posluži ravno tega. Potem, ko je pa pomoči potrebno več, pa da se odloči za prihod v dom. Povejte mi, ali pa potrdite mojo misel, da se dogaja, to od nekaterih slišim, pa tudi vidi se od drugod, da se človeku, ki stopi v dom starejših občanov, porodijo neke nove ideje, nekako na novo zaživi. Nekateri so kar naenkrat slikari, nekateri so pesniki, nekateri, kaj pa vem, zlagajo druge zanimivosti, kiparstvo in tako dalje. Kako je s takimi aktivnostmi pri vas? Res je, mnogi prav na novo zaživijo. Zdaj imamo ravno v domu nekega gospoda, ki ima očitno žilico, je imel skrito v sebi in zdaj na veliko slika, imel že tudi samostojno razstavo, tako da pa tudi ostale spretnosti, od literarnih, od ročnih spretnosti pridajo na dan in nenazadnje tudi pevski zbor imamo. Kdor rad poje, se lahko tudi vključi v pevski zbor. Skratka, veliko stvari, veliko skritih talentov tudi v starosti pride zopet na dan. Kako pa ocenjujete obiske? So stanovalci obiskovani, če temu tako rečem? Ali jaz upam, da ne? Mladi zanemarjajo zaradi izgovorov, preveč dela imamo, preveč smo zaposleni in tako dalje. Ali sodite, da je teh obiskov dovolj? Ali bi bilo dobro še kaj več? Mi imamo v povprečju preko 200 obiskovalcev na dan, kar je zelo... Dnevno je pa veliko število, ne? Zelo veliko. Mi smo odprti skozi od jutra, od 7. ure zjutraj pa do 9. so lahko obiski. Nekateri domovi zapirajo vmes vrata. Nam se to ne zdi primerno, ker res skušamo delovati kot dom, da so vrata za obiskovalce vedno odprta, da lahko svojci pridejo kadarkoli želijo. In veliko obiskov imajo, so pa nekateri, ko nimajo svojcev, ko nimajo nikogar od svojih, da jih obišče. Za tiste pa tudi še potem posebej poskrbimo, kajti imamo zelo razvito tudi prostovoljstvo in vključujemo mlade prostovoljce, imamo organizirane tudi skupine za samopomoč, tako da skušamo tudi tem nadomestiti domače, kolikor se pač da. Kako je pa s prehrano? Prehrana je pa ena posebna točka v našem domu. Zelo veliko se o prehrani pogovarjamo. Vendar moram povedati, da naši kuharji se resnično trudijo, da pripravljajo čim bolj domačo hrano. Ljudje zelo pohvalijo žgance, repo, take stare domače ljudi in naši kuharji delajo res veliko na tem. Seveda je pa potrebno upoštevati tudi diete. Kdor pač zaradi svojega zdravstvenega stanja takih zadev ne more, je tudi za to poskrbljeno. V vaši reviji ste dejali, gospa Dorneževa, da poskrbite tudi za kakšen dober domači recept. Ja, vedno v vsaki številki je kakšen recept objavljen. Imeli smo tudi akcijo, ko smo zbirali stare recepte. Skratka, take, ki so nekako šli v pozabo, tudi določena imena za pripravo takih jedi, niti ljudje niso poznali, smo predstavljali. Poleg tega pa tudi izobražujemo, se pravi, tokrat pišemo v meso. Meso je zelo pomemben vir beljakovin, vendar je zelo pomembno, katero meso jemo, kako ga kombiniramo, količina, skratka, na vse to je treba paziti. Meni se je zdelo zelo zanimivo, ko sem prišla k tej reviji, ker imamo ljudje predsodke, za starejše, kakšni so, skratka. Jaz toliko energije in življenja še nisem srečala kot tukaj in toliko mladosti. Mislim, mladosti, tiste po počutju. In tudi na srečanjih, mi pripravljamo letna srečanja bralcev in prijateljev vzajemnosti,
Vsako leto imamo zelo dober odziv, to se jih zbere po 400 in več in tam se družimo, pripravimo tudi izobraževalni del, skratka kakšna predavanja z področja zdravstva, prehrane, vrtnarskega področja, to bomo tudi letos imeli, in seveda zvečer zabavo. Zelo radi imajo igre razne in zelo radi tudi krajše izlete. Skratka, mladci toliko, kot se počutiš in tudi kolikor vložiš v to. Lahko samo tarnamo, ne? Ravno to je tisto, kar bi na koncu našega srečanja želel danes poudariti, da pravzaprav stari starši, čeprav je absolutno pravilno, niso samo varuhi svojih vnukov, ne? So pa prenosniki vseh življenjskih izkušenj na mlajše in seveda svojim otrokom pomagaš tako, da lažje preživijo. Ampak je treba upoštevati tudi to, ne, tako kot ste vi povedali, pa tudi vi v domu, ko pravzaprav v človeku neprestano spodbujaš in gradiš, da ne pade sam vase. Ampak o teh zadevah bomo govorili kdaj drugič. Zagotovo se veselimo v naši oddaji Zlata jesen sodelovanja tako z vami, torej z revijo Vzajemnosti, Vzajemnost z vami, domom starejših občanov, vas tudi kdaj obiščemo. Vas pa še posebej, ker bomo še kdaj pa kdaj povprašali o vseh tistih pomembnih vsebinah, ki jih ljudje tik pred upokojitvijo potrebujejo. Spoštovane dame, lepa hvala za vaš obisk v našem studiu, za prijeten pogovor. Cenjeni gledalke in gledalci, vam tudi hvala, da ste bili z nami in obljubljamo vam, da bomo oddajo Zlata jesen še razvijali, jo izpopolnjevali tudi z recepti, tudi z raznimi čajčki, vabili goste in mi hodili gostom. Sledite nam lahko na internetni strani, če imate to možnost, www.vaškanal.com. Prisotni bomo tudi kdaj še v reviji Vzajemnost in na koncu bodite to, kar ste, bodite krepki, zaupajte vase in do naslednjič, imejte se lepo in ostanite zdravi.